spoštovani organizatori Mednarodne filozofske olimpijade, spoštovani profesori in dragi študentje. V izjemno zadovoljstvo mi je, da vas lahko nagovorim ob otvoritvi letošnje izvedbe Mednarodne filozofske olimpijade. Vse pohvale izrekam vsem, ki prispevate k takim srečanjem. Tako organizirano razmišljanje o sedanjosti in prihodnosti, kot ga pričakujemo na Mednarodni filozofski olimpijadi, se mi zdi zelo pomembno. Še zlasti v času, ko se korenito spreminjajo življenjski vzorci. Izzivi, ki jih je prinesla pandemija COVID-19 s spremembami v načinu življenja, so tako potrebo še podkrepljili, zlasti potrebo po poglobljenih razmislekih. Pandemija je na nek način upočasnila naše vsakodnevno hitenje in nam, če smo to hoteli, dala čas za razmislek. Smo ga sposobni izkoristiti za iskanje pravih odgovorov, ki nam bodo olajšali življenje v prihodnje. Filozofi se boste vprašali, kaj pomeni biti človek v času epidemije, kaj konstituira družbo in kaj še pomeni biti družaben, socialen. Pomagali nam boste razumeti, kako se je spremenilo razumevanje demokracije, kaj nam pomeni ta svoboda in kaj nadzor. Kot nepoklicanemu opazovalcu se mi zdi izbira teme vašega srečanja med realizmom in utopijo, med realizmom in idealizmom, posrečena in zanimiva. Nekomu, ki ni filozof, se zdi, da je v našem življenju potrebno oboje, torej biti kanček idealist in kanček realist in da je trik v tem, kako to dvoje uravnotežimo. Brez novih idej, celo utopičnih, človeštvo ne bi prišlo do točke, na kateri smo danes. Brez realizma, ki nas sili v iskanje kompromisov, pa verjetno ravno tako ne bi preživeli. Nosilna tema vaših razprav terja več od iskanja ravnovesja med utopijo oziroma ideali in realizmom. Terja, da nam ponudite, to si želimo in pričakujemo, kanček te utopije. In da v tem pomagate iskati načine njihove uveljavitve. Kakšen je ideal prihodnosti? Koliko drzni si upamo biti v našem razmišljanju? Je prav, da si želimo v neko staro normalnost ali naj iščemo novo, bolj prijazno so ljudem in okolju? No, vse to so vprašanja, ki si jih pogosto zastavljamo in kjer nam bodo vaši pogledi v velikansko pomoč. Na koncu dovolite, da vas razmišljujoče mlade ljudi povabim, da svojo razgledanostjo in sposobnostjo refleksije, da se vključite tudi v druge razprave, recimo v konferenco o prihodnosti Evrope, ki se je začela v tem mesecu in bo trajala vse do naslednje pomladi. V vsakem primeru vam želim veliko uspešnih srečanj, veliko zanimivih in plodnih razprav. Srečno!